Delo gozdarja je vezano na gost in prav gost je njegovo delovno okolje, ne glede na letni čas in vremenske razmere. Gozdar podira drevesa, ki rastejo na različno nagnjenem zemljišču, so različnega obsega in višine. Opravlja gozdno-varstvena dela in zatira gozdne bolezni. Odpravlja posledice na poškodovanem drevju po raznih ujmah, kot so snegolom, vetrolom ali žledolom. Podrta drevesa klesti in razžaga z motorno žago, nato s traktorjem in vitlom obdelana debla pripelje domov ali v skladišče ob cesti. Spoznali bomo poklic gozdarja, ki nam ga bo predstavila Srednja gozdarska in lesarska šola v Postojni. Ostanite z nami. Poklic gozdar dobiš po 3-letnem srednje poklicnem izobraževanju gozdar. V tem izobraževanju v prvem letniku osvojiš vsa znanja in veščine za gojitvena in negovalna dela v gozdu. V drugem letniku pridobiš vse veščine za rokovanje z motorno žago in v tretjem letniku pridobiš v tem izobraževalnem programu vsa znanja in veščine s pravila lesa. Iz gozda. Opravljanje poklicnega dela gozdarja je za gluhe zelo težavno. Zaradi skupine, zaradi opozarjanja in zaradi mnogih predpisov, ki to omejujejo. V svojem gozdu in v medsosedski pomoči, to pomeni pri svojem sosedu, pa lahko katerikoli človek, torej tudi gluh, dela v skladu z vsemi predpisi, pa vendarle mora biti pozoren na to, kako bo opozoril sodelavce v gozdu, kdaj podira in mislim, da se to da urediti. Trenutno se nahajamo v šolskem gozdu, tukaj v Postojni, torej v gozdu Srednje gozdarske in lesarske šole. Ta gozd je v februarju močno prizadel žled
In tukaj trenutno dijaki tretjega letnika, torej smer gozdarski tehnik, izvajajo sanacijo žledoloma in sicer podirajo poškodovano drevje in pa jasno tudi tisto izdelujejo tisto drevje, ki je na tleh. Pripomočki za delo v gozdu. Najprej osnovni pripomoček je motorna žaga, ki mora biti za izvajanje dela primerno vzdrževana. Najprej pa moramo vedno preveriti varnostne elemente na motorni žagi. Prvi je zavora verige, to je ta ročica. Če pride do odboja, jaz z roko sprožim samo ročico. In ta ročica, ta zavora blokira samo verigo, ne? In veriga se v trenutku ustavi. Potem naslednji pomemben element je torej lovilec verige. Če veriga izpade dol iz utora, potem tale lovilec verigo ulovi. Veriga ne more nazaj udariti mene v telo. Takole, za izvajanje del v gozdovih rabimo osebno varovalno opremo. Med osebno varovalno opremo štejemo najprej čelado. Čelada, ki ima torej tale oranžni del, ščiti pred udarci v glavo. Potem ima vizir, ki preprečuje, da bi žagovina poškodovala mi oči. In pa ima tudi glušnike, ne, ki preprečijo poškodbo sluha zaradi ropota motorne žage. Ne? To so posebne hlače, ki preprečijo urez z verigo. Jaz, če slučajno se zadanem v nogo, te hlače torej preprečijo urez, da se jaz ne morem urezati naprej v nogo. Tudi vsake hlače imajo en takle znak, ki je gor narisana motorna žaga, tudi specifikacija, točno kakšne hlače moram jaz imeti. In dejansko so to hlače z eno letakole zaščitno mrežico notri in ta mrežica prepreči, da bi se jaz z motorno žago urezal. Naprej so še posebni čevli, tako imenovani sekaški čevli, ki so višji čevli, posebej ojačani in ravno tako imajo tudi ti čevli, imajo takole mrežico, kot je v hlačah, je tudi tukaj ob strani, da preprečuje urez z verigo motorne žage. Nesreče v gozdu se pogosto dogajajo, ker je delo razmeroma nevarno. Zakaj se zgodi največ nesreč? Največkrat je vzrok za nesreče naše neznanje. Ne znamo pravilno rokovati z motorno žago. Drugi najpogostejši vzrok je neuporaba lih te osebne varovalne opreme, tako čelade, hlače, gojzer. To je dejansko nujno, če želimo varno delati v gozdu. Vsi gozdari moramo pri sebi imeti osnovno malo prvo pomoč,
vedno je nekje pripeta ob pasu, ne? In s to osebno prvo pomočjo pač naredimo prvo obvezo. Jasno, takoj naprej potem sledi obveščanje o nesreči, tako da se ponesrečenca čim prej pripelje nekje v zdravstveni dom. Za letošnje leto, odkar je ta žledolom, sanacija, se je v Sloveniji že zgodilo 22 nesreč pri delu v gozdu, med lastniki gozdov in žal dve tudi z tragičnim izidom. Kot ste videli v reportaži, je najpomembnejše gozdarjevo orodje motorna žaga. Delo od gozdarja zahteva izjemno psihofizično pripravljenost, spretnost in zmogljivost. Poleg tega pa morajo biti vzdržljivi v vseh vremenskih razmerah, saj se le tako lahko izognejo nevarnostim, ki jim pretijo. Tudi pri mehaniziranem spravilu, ko uporabljajo gozdarski traktor s vitlom, verige in škripce za navezovanje hlodovine. Predstavili vam bomo gluhega gozdarja Boštjana Jakopa, ki ima opravljen izpit za varno delo z verižno motorno žago in za gozdnega traktorista. Videli boste, da gluhota ni nobena ovira za tako zahtevno delo. Poglejte. We'll be right back.
Thank you.